Srčan, dober večer vsem prisotnim. Začenjamo drugi večer, drugo debato iz niza Izziv svobode. Naslov je tako zgovoren, tako pomensko nabit, tako vsebinsko večplasten, da ga je pravzaprav težko še kako komentirati in dopolniti. Verjetno še največ povemo o tem sledeče. Če smo v današnjem času potrebni izziva svobode, to verjetno veliko pomeni. Po drugi strani pa gotovo velja, da vsak razmišljujoč človek v vsaki dobi verjetno potrebuje in hkrati tudi neguje sleherni izziv svobode. Upam, da bo nocojšnji večer vsaj malo prispeval k dopolnitvi tega velikega človeškega mozaika v iskanju svobode, v iskanju ustvarjalnega, prostega življenja. Rada bi vam na samem začetku predstavila sogovornike in pravzaprav ustvarjalce današnjega večera. Gotovo jih vsi dobro poznate, pa vendar kakšna beseda tudi nikoli ni odveč. Ker po abecednem vrstnem redu bomo šli in mi bo gospa oprostila, da spoštujemo nocoj abecedni vrstni red. Na moji skrajni levi je dr. Miro Cerar, znan pravnik, že večkrat proglašen za enega izmed najboljših pravnikov v Sloveniji. Diplomiral je na pravni fakulteti v Ljubljani, za svojo diplomsko nalogo prejel tudi priznanje dr. Slavka Zoreta. Že dolgo vrsto let opravlja pedagoško delo prav tako pravne fakultete Univerze v Ljubljani, kjer je tudi magistriral in leta 2000 doktoriral. Poučuje uvod v pravoznanstvo, filozofijo prava ter uvod v primerjalno pravo. Nekaj časa, v obdobju 95-98, je predaval tudi na fakulteti Univerze v Mariboru. V letih 91-92, se pravi v ključnih letih naše osamosvojitve, je sodeloval pri oblikovanju temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, ustave Republike Slovenije ter volilne zakonodaje. Hvala, da ste sprejeli naš izziv in naše vabilo in da ste nocoj z nami. Ob njem je dr. Igor Grdina, Celjan in vendar tudi Ljubljančan. Študiral je zgodovino in slavistiko na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer je diplomiral in tudi doktoriral. Raziskovalno se ukvarja predvsem z zgodovino starejše slovenske književnosti in je zaposlen na Filozofski fakulteti. Je znanstveni svetnik na Znanstveno-raziskovalnem centru SAZU, sodeluje pa tudi z Inštitutom za civilizacijo in kulturo in predava v okviru programa Kulturna zgodovina in interkulturni študij, primerjalni študij idej in kultur na Univerzi v Novi Gorici. Letos je izšla njegova knjiga v dolgi bibliografiji ostalih publikacij Ivan Hribar, edini resnični radikalec slovenski, na katero se bomo potem vrnili. Na moji desni je gospod na skrajni desni, dr. Brane Senegačnik, poznamo kot urednika Nove revije, prevajalca, pesnika, esejista, diplomanta oziroma diplomiral je iz klasične filologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer je tudi zaposlen. Med številnimi prevodi v njegovem prevajalskem opusu bi omenila prevod Sofokleve drame Trahinke, avtor več esejev, več pesniških zbirk. Med drugim Srčni grb na temnem pragu upa, Ptica iz črnih zvezd, Dvojni čas. Dr. Maja Sunčič je prevajalka, profesorica, publicistka, raziskovalka na Ljubljanskem inštitutu Studiorum Humanitatis, torej na fakulteti za podiplomski humanistični študij. Doktorirala je iz antropologije antičnih svetov. Je avtorica, esejistka, prevajalka iz grščine,
v zadnjem času tudi avtorica odmevnih komentarjev in razmišljanj, ki jih lahko med drugim beremo tudi v reviji Reporter. Z Branetom Senegačnikom je tudi avtorica knjige Antika za tretje tisočletje. In še zadnji, seveda samo v vrstnem redu, današnji zagovornik, dr. Žiga Turk, redni profesor za gradbeno informatiko in dokumentacijo na Fakulteti za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani, predstojnik katedre za gradbeno informatiko. V bivši vladi minister za razvoj, od novembra 2008 generalni sekretar skupine za razmislek o prihodnosti Evropske unije in soavtor vizije 20+20. To je samo nekaj, se opravičujem vsem gostom, zelo skopih, zelo osnovnih podatkov, morda za tiste, ki vam morda tiste stvari niso tako prisotne. Današnji večer smo si zamislili kot krog, dvojni krog vprašanj, razmišljanj v istem vrstnem redu. Ob koncu pa bo seveda priložnost, da tudi sami spregovorite in postavite našim gostom kakšno vprašanje. Doktor Miro Cerar, na blogu datiran 30.11.2010 v Financah smo zasledili vaše polemično, izzivalno razmišljanje, ki nam nocoj na nek način že a priori odgovarja ali pa vsaj postavlja smer odgovora na naše skupno vprašanje. Namreč, izziv svobode s strani z vidika kulturnikov. Kakšen je naš današnji čas? A je to tak čas, v katerem se počutimo varni, svobodni? A je to tak čas, ki svojo varnostjo in svobodo omogoča, da smo vsi skupaj kreativni, inovativni, plodni, nič kaj vase provincialno zavrti in zaprti? A je to tak čas, ki garantira en smiseln evropski civilizacijski razvoj za jutrišnji dan? Ali je to nasprotno čas, ki si ga ne želimo in v katerem na nek način stagniramo? Vi ste, dr. Cerar, zapisali sledeče besede. Ko vse to spremljam, ne vem več natančno, ali sem buden ali sanjam. Bi komentirali s temi besedami, ki so seveda nekako vzete iz konteksta celotnega bloga, ampak nam služijo za izziv, za istočnico, kako gledate kot pravnik na današnji čas, predvsem v smeri, v skrbi za drugačen, za bistveno boljši jutrišnji dan? Hvala lepa in lep pozdrav vsem prisotnim. Zdaj seveda, ta citat je vzeti iz neke moje kolumne, ki je bila potem tudi povzeta res na spletni strani časnika Finance. In v tem prispevku sem pravzaprav razmišljal o spoštovanju oziroma nespoštovanju naših državnih institucij. Bi pa v zvezi s tem, še preden odgovorim na ta zahtevna vprašanja, se v mičkoli meri, ker seveda je za zelo zahtevno in široko temo rekel naslednje. Slovenci smo v zadnjih desetletjih dosegli ogromno. Priborili smo si samostojno državo, vzpostavili smo demokratičen sistem, tudi vse temeljne prvine pravne države, stopili smo v Evropsko unijo, ki smo jo zelo in kratek čas predsedovali, se povezali na mednarodne ravni, najrazličnejše institucije in na nek način dosegli tisto stopnjo emancipacije, v kateri so lahko naši predniki resnično samo sanjali ali pa hrepenili. In če gledamo to kot neka objektivna družbena dejstva, če se na njih ozremo z neke distance, ne kot prebivalci te dežele tukaj in zdaj, ki doživljamo seveda te razne tegobe tekočega razvoja, ki smo vsi vpleteni v najrazličnejše probleme, afere,
in druge tegobe, potem lahko rečemo, da smo na ta način z nekega objektivnega vidika dosegli marsikaj in na to pravzaprav tega se moramo zavedati. To mislim, da je zelo pomembno izhodišče. Na zadnje tudi svetovna skupnost priznava vse te dosežke in mislim, da smo na nek način premalo ozaveščeni tukaj, premalo se zavedamo, kaj se to pomeni. Po drugi strani pa seveda se je to naše veliko krepenenje, ta naš veliki projekt znašel zdaj v nekem državnem obdobju, ko smo nekako vse formalno dosegli vse te velike cilje, ki sem jih navedel in še marsikaterega drugega, se nam je zgodilo to, kar se zgodi tudi vsakemu posamezniku, ko sledi nek cilj in ko pride do tja, ugotovi, da pravzaprav cilja kot takega ni, ampak se odpirajo samo nove poti in se na takem cilju tudi seveda toliko bolj intenzivno zazre vase, ker mora zdaj v sebi definirati nove usmeritve in seveda odnose s tistimi, s katerimi je do sedaj zasledoval ta cilj, zdaj pa se z njimi vzpostavlja v nekem drugačnem razmeru. Jaz mislim, da Slovenci na nek način v tem razvoju teh zadnjih, da nimo 20 let, kljub vsemu napredku, nismo na kolektivni ravni dovolj dozoreli na ravni čustvene inteligence, če dovolite, da uporabim ta izraz. Nekako dobili smo ogromno igračk, priborili smo jih, vendar zdaj ne vemo, kaj z njimi početi. Kregamo se med sabo, prepiramo, torej smo nezaupljivi, se ne spoštujemo ali pa se vse premalo. In seveda zdaj se soočamo sami sabo z vsemi našimi travmami preteklosti, sedanjosti in seveda tudi prihodnosti, koliko doživljamo že v del sedanjosti. V bistvu, če zdaj odgovorim nekako na to izhodiščno misel, ne, je po mojem eden izmed ključnih problemov naše družbe, ki tudi odraža to neko čustveno, tako bi rekel, nedozorelost, emocionalna nedozorelost na neki kolektivni ravni, tudi eno veliko pomankanje spoštovanja, tako do samih sebe, kot do drugih, do sodržavljanov in predvsem tudi do družbenih in državnih institucij. Mislim, da je eden od vidikov naše kolektivne poti, k večjemu občutku svobode in tudi varnosti in tudi na nek način občutka enega prijetnega sobivanja, ravno v tem, da moramo vzpostaviti višjo stopno spoštovanje jedno do drugega. Mislim, da je neko prevladujoče nezaupanje v družbi, ko dejansko ne zaupamo nobeni državni instituciji v celoti, ko te institucije celo same ne zaupajo ena drugi ali druga drugi, oziroma celo včasih ne samo sebi dovolj, in ko pravzaprav ne najdemo več neke oporne točke v tem sistemu, ki bi jo dojemali kot dovolj svetlo in stabilno, da bi se na ne oprli in z njom se podali v prihodnost, v tem momentu se moramo pač enostavno zazreti vase in reči, kaj pa lahko sam storim, da bom vsaj na dolgi rok pripomogel, da se zadeva obrne in obrača na bolje. Smo, vidite, na nek način zmedeni. Tudi razvoj, ne, tehnološki, družbeni gre tako hitro, da naš vrednostni sistem enostavno tega včasih ne dohaja. In mislim, da v tej zmedi morda ni napak, če tukaj izpostavim samo en poudarek, kajti lahko tudi govorim tudi o drugih in sem prepričan, da bodo moji sogovorniki o teh drugih, na katerih spregovorili, to je torej spoštovanje. Poglejte, notorično nam primanjkuje tega. Spoštovanje pomeni kaj? To, da enostavno nekomu priznamo, da je dober, da je storil nekaj dobrega, da je bil uspešen na nečem in da ne nazadnje to priznamo, tam, ker je to upravičeno tudi sebi. Ni treba veliko, v vsakem človeku zanesljivo je nekaj dobrega, vsak od nas je že veliko kar storil kaj dobrega, tudi kaj slabega, seveda smo pomankljivi, delamo napake, ampak ta zazrtost, ne, zgolj v slabo, v negativno, je absolutno pretirana. Seveda je potrebna neka prava mera, neka ravnotežnost, ampak moj poudarek je ta, ne, da seveda brez nekega spoštovanja sočloveka, da mu vse tam, kjer mu lahko priznaš, da je nekaj storil, da ga spodbudiš s tem, da mu narediš veselje do življenja,